Živijo, kako ste? Ja, v redu. V redu, ne? Ja. Vidim. Mene vse boli. Ja. Kole, ne? Dragi stanovalci in zaposleni doma, pozdravljeni obiskovalci naše hiše, pozdravljena gospa direktorica, magistra Marta Gašparovič, pozdravljen gospod župan občine Grosuplje, dr. Peter Verbič in njegovi sodelovci. In seveda, po poseben pozdrav pa veljam vam, gospa Ana Gerželjeva in vašim sorodnikom. Gospa Ana Geržel danes praznuje svoj 105. rojstni dan. Pisarno se je leta 1910, ko se je 14. maja kot drugi otrok rodila v Črni na Koroškem, mami Neži in očetu Valentinu Šahman, hčerka Ana, naša današnja slavljanka Ana Geržel. Oče je pri njenih 4 letih odšel na bojišče prve svetovne vojne in se ni več vrnil. Mama Neža je ostala sama s 5 otroki in začel se je boj za preživetje. Mala Ana je morala zgodaj s trebuhom za kruhom. Služila je v Celju, potem v Ljubljani, kjer se je celo ponudi prilika, da se izuči za trgovko, kar je bila tudi njena velika želja. Ker pa je zbolela mama, se je vrnila na Koroško, da dela na mesto mame in služi denar. 1930 je šla služiti na graščino pod Pohorjem. Tam je spoznala bodočega moža, notranca, se pri 20 letih poročila in se spet vrnila na Koroško. Istega leta se ji je rodil sin Milan. 15 let pozneje, konec druge svetovne vojne, pa se je rodila hčerka Zora. Od leta 1930 do leta 1970, se pravi 40 let, je gospa Ana preživela na začetku v Josipdolu na Pohorju in pozneje na Koroškem, kjer je mož dobil službo vzdrževalca žičnic v rudniku Mežica, ona pa je ostala gospodinja, saj v tistem času skoraj da ni bilo dela za ženske. Leta 1970 je nepričakovano umrl mož in odločila se je za preselitev v Ljubljano, kjer sta živela sin Milan in hčerka Zora, ki sta imela vsak po enega sina. Življenje v Ljubljani se začenja pri njenih 60 letih. Naslednjih 30 let je priživela v ljubljanskih mostah, kjer je imela svoje stanovanje in najpomembnejše poslanstvo, ki ga je opravljala v tem času, je bilo prav gotovo skrb za oba vnuka, Andreja in Sergeja, in vsakodnevna pomoč v gospodinstvu pri hčerki Zori. V veliko veselje je bilo tudi rojstvo 3 pravnukov, Lovra, Jakca in Evelin. Kljub vsemu pa je našla tudi čas za delovanje v društvu upokojencev Moste, skrbela je za rekreacijo, redno je obiskovala toplice in morje in z otroki hodila na izlete. 1998 se je soočila s hudo boleznijo in 2 kasneje je umrl še sin Milan. Bila je v hudi krizi in po okrevanju se je odločila, da se preseli v bližino hčerkinega prebivališča, v Grosuplje. Tako je pri svojih 90 letih postala Grosupeljčanka. Tudi tu je imela svoje stanovanje. Življenje gospe Ane je vse skozi povezano z veliko dobroto in skrbjo za druge. Najprej skrb za bolno mamo, za družino, za vnuka in nazadnje tudi za pravnuke, ki zelo radi prihajajo k njej. Še nedolgo nazaj so je bila v veliko veselje ročna dela, predvsem kvačkanje, še danes pa prebiranje časopisa
in spremljanje televizijskih programov. Vsak dan redno hodi na telovadbo in se udeležuje vseh aktivnosti in dogodkov, ki se dogajajo v hiši. Kdorkoli jo je kdaj obiskal v njeni sobi tukaj v domu, je lahko ugotovil, kako velik redoljub je gospa Gržel in njena soba je lahko za vzor vsem nam. Zelo smo počaščeni, gospa Ana, da danes lahko praznujemo z vami. In naprošam gospo direktorico, da vam v imenu stanovalcev in nas delavcev čestita. Že dve leti je od tega, kar ste del na našega doma. Izredno smo veseli in ponosni, da ste med nami. Veseli smo vas in ste nam v bistvu vzor in pogum, da je mogoče tudi velika starost v tako dobri in kondiciji, kot ste vi. V imenu stanovalcev, delavcev doma vam iskreno čestitamo in želimo, da ste še dolgo med nami in se dobro počutite med nami. Da je tudi za občino Grosuplje velika čast, da v naši sredini prebiva gospa Ana, ki nam je vsem skupaj res zelo velik vzor. In zato naprošam gospoda župana, dr. Petra Verliča, da tudi on izreče kakšno lepo besedo za našo drago gospo Ano. Draga gospa Ana, zelo, zelo smo ponosni na vas v občini Grosuplje. Vi ste nam naš vzor. Mi dva se zdaj kar vsako leto srečava in jaz vidim, da mene vedno bolj vse boli, vi ste pa vedno lepša, vedno mlajša in vedno bolj zdrava. Iskrene čestitke, vse dobro vam želim. Ampak, ker so na občini tako lepo napisali čestitko za vas, mi dovolite, da vam jo preberem, ker so se sodelavke potrudile. Spoštovana gospa Ana, ponovno praznujete dogodek leta. Naj vam da spet novega poleta. Mnogo nežnih rožic naj le za vas zacveti, sreča naj vas zvesto spremlja, zdravje naj se vas drži. Srečno, vse dobro. Med nami je tudi predsednik Društva upokojencev Grosuplje, Drago Andročec, in tudi njemu predajam besedo. Spoštovana, draga Ana, mi smo kot Društvo upokojencev Grosuplja tudi izredno veseli in ponosni, da imamo pri teh letih članico, kot ste vi. Kadar pridem, tako kot je gospod Verlič povedal, mene kar nekaj strese, kadar neko energijo dobivam, ker vidim, kako ste vesela in tako zdrava in tako vam želimo tudi v nadalje. Ne? Hvala. Danes so med nami tudi otroci iz vrtca Kobacaj. Mi vemo, gospa Ana, kako zelo radi imate otroke. Vedno ste jih veseli, kadar pridejo med vas in oni so tudi veseli, kadar jih vi malo pobožate. In danes bodo tudi oni tukaj in vam naredili malo veselja. Tako?
A bomo najprej na polju rožice cveto? Ja. Bomo na glas zapeli? Ja. No pa dejmo. Na polju rožice cveto, na greju papički bajo. Zdaj se pa naša skupina imenuje Pika Polonca, ker te se k mami Ani se obrnite, tako. Ker se naša skupina imenuje Pika Polonice, bomo zapeli tudi Pika Polonico. Bomo na glas zapeli, pa gremo. Pika, poka, Pika Polonica, to sem jaz. Obrnete k mami Ani. Tako. Bomo zdaj na glas zapeli vse najboljše. Ste za to? Ste za to? Ja. Nisem slišal? Ja. Vse najboljše. Še bolj na glas. Vse najboljše. Vse najboljše. Draga Ana, vse najboljše za te. Ina, greš do mame Ani, daš, da smo narisali. Šmit, da smo narisali. Čestitam. Ej, gospa! Anina si ti! Ja, krasno! Smo nekaj malega, smo narisali za vas. O, ne, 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 vidiš. Še na mnoga leta. Sem narisali. Vsi, vsi ste narisali. Hvala lepa. Hvala lepa. Jaz sem muzikant, ja, in nosim beli gvant, jaz znam igrati. Mi znamo igrati. Brinca, brinca, stara marinca, brinca, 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 brinca, brinca,